Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. V torek so potrdili največ okužb doslej. Ob 22.924 PCR testih so potrdili kar 17.491 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je znašal 76,3%. V bolnišnicah zdravijo 670 covidnih bolnikov, od tega 127 na intenzivni negi. Umrlo pa je žal 14 bolnikov s COVID-19. Skupno število covidnih bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje, se je povečalo za 17. Število bolnikov na intenzivnem zdravljenju se je v primerjavi z dnevom prej zmanjšalo za 3. Po podatkih vlade je z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 trenutno cepljenih 60% populacije, z vsemi odmerki pa 57% prebivalstva. Vlada je z delovnim posvetom na gradu Brežice začela današnji obisk statistične regije Posavje. Posvetu v Brežicah bodo sledili ločeni programi predsednika vlade Janeza Janše in ministerske ekipe. Regijski obisk bodo z javno tribuno o razvoju posavske regije župani in gospodarstveniki končali zvečer v Krškem. Med osrednjimi temami obiska bodo po pričakovanjih morebitni drugi blok krške nuklearke, urejanje prometne in druge infrastrukture, protipoplavna varnost in odprava razvojnih razlik. Temi bosta zagotovo tudi pomoč države pri varovanju in izrabi kulturne dediščine ter vpliv epidemije COVID-19 na gospodarstvo. Posavske podjetnike pa ta hip najbolj zanimajo morebitni vladni ukrepi, s katerimi bi se lahko zoperstavili vrtoglavim cenam energentov. Ministrstvo za infrastrukturo, ki pripravlja zakonsko podlago za blažitev posledic naraščajočih cen energentov, naj bi predvidelo, da bi energetske vaučere dobilo približno 150 tisoč ranljivih posameznikov, ta pa naj bi bil vreden 140 evrov. Poleg tega naj bi predlagalo znižanje nekaterih prispevkov na položnicah za električno energijo. Položnice za električno energijo naj bi bile tako nižje za približno 14 evrov in to naj bi veljalo za vse Slovence, a to naj bi bil le predlog ministrstva za infrastrukturo, ki mora še v roke vlade. Javnosti se je danes predstavil kandidat za viceguvernerja Banke Slovenije Marjan Divjak, ki od leta 2013 kot vodja državnega zakladništva bdi nad zadolževanjem države. Predsednik Republike Borut Pahor je predlog za imenovanje Divjaka na viceguvernersko mesto v državni zbor poslal minuli torek. Potem, ko je po pogovorih s poslanskimi skupinami presodil, da bi na glasovanju utegnil dobiti zadostno podporo. Če bo Divjak v državnem zboru prejel potrebno absolutno večino, bo na položaju nasledil Primoža Dolenca, trenutnega namestnika guvernerja. Jaz sem povedal, da sem pač 9 let generalni direktor direktorata za zakladništvo, da je to ena najbolj pomembnih funkcij v državi izvajanja financiranja. Slovenija je na tem področju med najbolj uspešnimi državami v evroobmočju. Potrebno je tu povedati, da sem rekel, da je direktor zakladništvo prejel zelo ugledne nagrade za svoje delovanje, tudi sam sem prejel mednarodne nagrade, kar precej v zadnjih 9 letih, sicer jih ne izpostavljam pa izredno motiviran kolektiv sodelavcev, ki na najvišji profesionalni ravni delujejo na različnih področjih, od ekonomije, prava, matematike, aktuarstva, računovodstva in so izgled, kolegom v drugih državah. Dodal bi tudi to, da je moje delovanje profesionalno v zadnjih letih bilo na področjih, ki so, glavna temeljna področja delovanje Banke Slovenije so štiri, ki sem jih izpostavil, denarna politika, mikrobonitetni, makrobonitetni nadzor in pa reševanje bank.
Zunanje ministrstvo je v luči napetosti na ukrajinsko-ruski meji dopolnilo priporočila glede potovanj v Ukrajino. Zaradi nepredvidljivosti razmer odsvetujejo potovanja na območja Ukrajine ob mejah z Rusijo in Belorusijo. Slovenskim državljanom, ki načrtujejo potovanje v Ukrajino, priporočajo, da spremljajo aktualno dogajanje, predvsem glede varnostnih razmer v mednarodnih in lokalnih medijih, ter so pozorni na objave slovenskega veleposlaništva v Kijevu. Zunanje ministrstvo je že predtem odsvetovalo potovanja na začasno okupirana območja Avtonomne republike Krim in Sevastopola ter določena območja regij Donetsk in Lugansk. Veleposlaništvo v Kijevu namreč ne more nuditi konzularne pomoči slovenskim državljanom, ki bi se znašli v težavah v teh regijah. Poglejmo še vreme. Od severozahoda doteka k nam v višinah nekoliko toplejši in dokaj suh zrak. Danes se bo razjasnilo, jutri pa se bo oblačnost povečala. Danes bo pretežno jasno, zjutraj in dopoldne bo marsikje po nižinah megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 8 na Goriškem do 10 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno in sprva po nižinah še megleno. Popoldne bo ponekod zapihal jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od minus 6 do minus 2, ob morju malo nad nič, najvišje dnevne pa od 5 do 10 stopinj Celzija. Toliko za enkrat z moje strani. Hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.